V okviru Mednarodnega tedna gluhih je bila organizirana tudi proslava v čast 85-letnice organiziranega delovanja gluhih na Slovenskem. Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije je v četrtek, 15. septembra, pripravila eminenten kulturni večer v ljubljanskem City teatru. Poleg številnih predstavnikov slovenskih društev gluhih in naglušnih so se večera udeležili tudi ugledni gosti iz nekdanjih jugoslovanskih republik in nekaterih drugih sosednjih držav. Prireditev se je začela z ganljivo uprizoritvijo pesmi z naslovom Hello pevke Adele. V mednarodni kretnji jo je prikazala Jelena Bolšedonova, v slovenskem znakovnem jeziku pa prav tako izvrstna Valerija Škof. V nadaljevanju je bil predstavljen eksperimentalni dokumentarni film Soto o gluhi plesalki režiserke Ine Ferlan. Film raziskuje človeške čute ob odsotnosti sluha. Tudi tukaj je nastopila Jelena Bolšedonova, ki je s čutnimi gibi še enkrat več pokazala izjemno nadarjenost za ples in igranje. Ob njej je nastopil Jan Orešnik, ki je s svojim nastopom dopolnil odlično igralsko zasedbo. Na prireditvi pa smo si ogledali tudi premiero prve samostojne nadaljevanke spletne TV z naslovom Preobrazba življenjskega stila. Televizija, ki deluje pod okriljem Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije, je tako posnela svojevrsten resničnostni šov, v katerem nastopata gluha novinarka Valerija Škof in Andrej Lakner. Z oddajo, ki bo predvajana v 15 delih, želijo gluho in slišečo javnost spodbuditi k zdravemu načinu življenja. Skozi preobrazbo obeh nastopajočih so prikazane težave, nasveti, vadba, prehranjevanje in, navsezadnje, tudi uspeh. Gledalci so se nasmejali ob predstavi gledališke skupine Tihe stopinje, ki je skozi pantomimo uprizorila komično predstavo z naslovom Restavracija. Predstava Ostržek hrvaške gledališke skupine Dlan je bila naravnost dih jemajoča. Gledalci so bili osupli ob izjemni predstavi gluhih kolegov s Hrvaške. Po navdušujoči predstavi so bili gostje dobro razpoloženi. Njihovo razpoloženje pa je popestrilo še druženje ob slavnostnem razrezu torte in zabava ob nekaj kozarčkih penine.